don't believe me, just watch. Devet in 12 minut kaže ura in to je tak pravi čas za tedenski hit, ampak tak podaljšan tedenski hit ob torkih, kot ste zdaj že navajeni. To podaljšamo vse do 10. ure, kajti takrat uživo v studiju gostimo pevca, pevko, avtorco, avtorja, izvajalko, izvajalca tedenskega hita. V tem tednu pa je to Alja in jo že prav lepo pozdravljamo. Alja, dobro Hello, jutro. Visi. Dobro jutro, draga. Kako si? Dobro jutro, super, hvala. Kako kakšen... jo sliši, bo tako z odmevom. Mogoče samo mi dva. Ja, kakšen lep... tudi sebe. Ja, tudi sebe. Kakšen ampak... lep odmev. Odmev, ja. Ampak nisi sama, kaj ne? Zraven tebe je? Kitarist. Čau, kitarist. Se boš predstavil. Lep pozdrav. Kdo pa si ti? Moje ime je pa Vital. Čau. Lepo vaju je imeti v službi, ja, v najini službi, v studiju. Ampak ne ve, zakaj službi. Zato, ker gledam v bistvu o Alji Eloisi je gotovo kar veliko na spletu. Jaz sem Aljo spoznala na festivalu Melodije morja in sonca. Predstavila je pesem z naslovom Valovim, ki je tudi naš hit tedna. In ta pesem je, vem, da zelo posebna zate, zato, ker predstavlja neko tvojo osebno izkušnjo, o kateri se bomo mogoče malo kasneje pogovarjali, ker za začetek, če si za, bi jaz vprašala Aljo, kako bi ona sebe predstavila, kdo si, kako si začela, zakaj ljubezen do glasbe, kakšna je tvoja zgodba? Aha. Imamo veliko časa, tako da kar v miru. Dobro, dobro. Rodila sem se 17. julija. Hecam se. A si rakec? Ja. A, kdo pa še rakec? Jaz. Vidiš? Trije. Trije, a res. Oh, wow. Ja, ja, ni naključja. On je pa tehnica. Jaz pa vas bom zvagal. Ja, ampak jaz imam že dve tehnici doma, tako da vidiš, smo v familiji, v družini. Evo, v bistvu. Ena majhna družinica. Ja, ja, a veste, kaj ne boste vremenu v temu letu? To tako rako prohaja življenje, da no, pa še zdaj le trije. Ja. Jaz ne vem, kaj to pomeni. Ja, raki na kupu. Pa to je ja, dobro, to je vedno dobro. Znak, ja. No, vračava se na to, kar si želela povedati. Ja, torej, sem iz Ljubljane, oče je iz Alžirije, mama Slovenka, tako da sem bila že nekako od rojstva vpeta v te dve kulturi in ja, mene državi. Zanima, kako sta se spoznala, oprosti, da me tako prešilno, kako sta prišla skupaj, zakaj? Spoznala sta se, v bistvu, ko je moj oče prišel študirati v Slovenijo, oziroma še v tedajšnjo Jugoslavijo. Se je zaljubil v Slovenko. In ja, in potem jo je ostal in sta ustvarila družino, še dva brata imam in zdaj še vedno v Sloveniji dela moja mami tudi. Tako da, ja, Alžirija pa je še vedno nekak kar velik del mene, tudi z očetom še vedno govorim arabsko. A res? Vsako leto grem tudi ponavadi v Alžirijo sorodnike obiskati, tako da, ja. A ja, to sta res dve različni kulturi, ampak ne samo različni, ampak res različni, ne? Res so razlike v teh dveh kulturah. Kako to človek združi potem v eno življenje, da živi te dve kulturi tako z očetom na takšen način, z mamo pa mogoče na drugačen? V bistvu se mi zdi zato, ker sem bila v to že vpeta od samega rojstva in že kot enoletna punčka sem potovala v Alžirijo. Se mi zdi, da je bilo to vedno del mene in nekako nisem niti se zavedala tega in spraševala tega. Mogoče bi se tega bolj spraševala, če bi do tega prišlo, ko bi bila bolj starejša. Tako pa... ja, ker nam je, veš, Alja, nam, ki mogoče nismo iz tega vidika vpeti v tako življenje, nam je fascinantno, no, da oseba res, ker ponavadi mi gremo na dopust odkrivati to kulturo, ki je arabska, ki je drugača. Ti pa jo nosiš v sebi, ja. Ja, kako je... probam ja razložiti. V bistvu, kadarkoli pridem v Alžirijo oziroma v mesme 13 let tudi ni bilo zaradi nekih okoliščin, ampak lani pa sem recimo šla spet v Alžirijo po 13 letih in... Se čutiš v bistvu, Alžirko? Ja, in glih, to sem odla povedati, da ko sem prišla, res nisem vedela kaj pričakovati, kako bom čustveno odreagirala na vse to, kako bom bo spet videti svojo družino, ampak v bistvu se je vse tako hitro uskladil pa uravnovesel spet vsi občutki, kakor da vas ta čas sploh ne bi minil. In v bistvu sem v sebi začutila, tudi ko smo se peljali čez tisto Atlaško gorovje do mesta, odkudar je moj oče, neko to drugo domovino, ki je del mene in ki vedno bo del mene, v bistvu sem, to se mi zdi za identiteto, tudi se mi zdi še nekaj sestavili spet. Tako da definitivno je
to del neke moje identitete in neka druga domovina. Občutek, da si doma, ne? Ja, ampak tako ne ena domovina, ampak kot da imam dve domovine. Ampak krati to je ta širina, veš, to se mi zdi super, ne, da imaš v bistvu dom na eni, pa tudi na drugi strani in jaz pravim, vesolje vedno poskrbi, da se te energije na nek način potem, da pridejo skupaj in da je vse na svojem mestu. Če pa te zdaj popeljem v Hollywood, namreč hit tega poletja je bil film Barbie, ki je zelo spremenil najbolj uspešen letošnjega leta, pravzaprav sem ravno dva dni nazaj brala podatke o tem filmu, res ne verjetno uspešen, v glavni vlogi čudovita Margot Robbie, ki je res lepa barbika. Ja. In ti si bila zraven, torej ta boom roza barve in ta val roza barve je tebe zelo, zelo prevzel od blizu. Kakšna je bila ta tvoja izkušnja? Uf, fenomenalna. Jaz v bistvu na začetku sploh nisem vedela, da se gre za tako velik film do prvega snemalnega dneva, ko sem prišla. Kje si ti bila? Kje se to dogajalo? Povej nam zgodbo. Ja, jaz v bistvu pri 19 letih sem se preselila v London, kjer sem bila 3 leta zelo dejavna, delala samostojno, sem si vse ustvarila, potem sem šla v Moskvo študirati igro, potem pa po končanem študiju pa sem, oziroma sem še vedno nekako delovno dejavna med Moskvo, Slovenijo in Londonom, tako da nekako ohranjam ta delovni trikotnik in nekako plavam s tokom življenja v svojem poklicu na teh treh področjih. Tako da lani pa sem bila junija tudi delovno v Londonu za nekaj časa in pride en e-mail od enega izmed mojih agentov, če sem na voljo za te in te dni, za ta projekt, ker sem glede na svoj profil v bistvu ustrezna za eno izmed teh vlog in potem daš vedno, ja, sem na voljo, ne, nisem, torej sem bila na voljo, potem sem nekaj časa čakala, potem je prišel drugi e-mail, da so me v bistvu že kar sprejeli, potem pa sem v bistvu še naprej od tam dobivala potrditvene e-maile, kdaj, kako, snemalnimi dnevi, začetki in tako naprej. Ja, pa to potekalo v Londonu, ja, v Warner Bros. Studiji. Lepa izkušnja. Fenomenalna. Zelo Barbie, zelo pozitivna, zelo taka topla. Ja, veš kaj, ti si zelo mlada, ampak Barbie je bil dejansko, je bila taka igračka, ko je bila sestavni del našega odraščanja žensk, ne, takrat v tistih letih. V letih 60, ne, ja. Je prišla Barbika, ja. Takrat, ravno ja. Zaradi teh potreb, ne, po ženskosti, da pride ženski lik do izraza, ja. Ker do takrat so vse lutke bile brez ženskih atributov, ne. Oblin. In oblin, ne? Tako, ja. Ampak toliko so pisali o tem, da v resnici ta top postava Barbike ne obstaja v realnem življenju, samo lutka pa dobro funkcionira. Dobro funkcionira, ja. In takrat je pač ja, mislim, da Barbara, ne vem kako po primku, Ruth, nekaj ja, podobnega. Ja, Nemka, je, Nemka. Svojih čerki, ja, ne, takrat izdelala. Ma bravo, kako veš vse te stvari. Ja, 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 res in je izdelala in naredila pač to lutko, ki je bila za svojo hčerko in je bil, to potem je predstavljal neverjeten uspeh za njo, ampak jaz sem brala prav njeno zgodbo, ko je v bistvu trkala iz vrat do vrat in spraševala ljudi, a bi vi to producirali, pa nihče ni hotel. Nihče ni hotel. Ta lutka zelo čudna. Tako, nekaj novega, takrat nenavadnega. Ja, danes pa skoraj, da ni deklice, ki ne bi imela vseeno barbiko. Alja, kje na vse te poti se pa vendarle zgodilo petje? Kdaj se je utrnila tista misel, jaz bi pa pela v življenju? V bistvu že od 6. leta pojem, v raznih zborih, peških zborih. Potem pa pri 12 letih istočasno, ko sem se začela tudi z igro ukvarjati, z igranjem v šolski dramski skupini, potem v raznih gledaliških skupinah, takrat sem tudi začela z urami solo petja, istočasno še s petjem v pevskih zborih. V bistvu sem nekako ves čas samo delala to, kar sem, kar mi je bilo všeč in mami me je tudi zelo podpirala, me spodbujala, ja, to pa je res, mislim, umetnost je pa pomembna za človeka, ne samo šport, ker moj oče pa bolj šport podpirala, ne, moja mami pa bolj umetnost, ja, treba je pet, treba je se z igro ukvarjati. Se pravi, da ti si že v mladih otroških letih svoj dan iz 24 ur navila na 36 ur. Ja, ampak je bilo vse zelo sproščeno, ni bilo, ne vem, nekega starševskega pritiska, da morajo, ne vem, kakšno zvezdnico ali pa nekaj tazga ustvariti, kakor recimo poznamo kakšne take zgodbe iz svetovnega nivoja, ampak je bilo vse tako zelo sproščeno,
Se pravi, si uživala vsem, ne? Ja, in mami mi je vedno govorila, sledi temu, kar te najbolj veseli. In... Pa super je, da so bile to tvoje sanje, ne pa sanje mame ali pa očeta, ker včasih so potem otroci zelo, zelo frustrirani od tega, da to ni v resnici njihovo življenje, ampak da to je bila res tvoja pot. Kakšno glasbo ustvarjaš, oziroma mogoče bi se lahko dotaknili kar tega, kar te pesmi Valovim, ker vem, da je to tvoja izkušnja in zato ponavadi tudi glasba najbolj rata oziroma je najbolj uspešna takrat, ko je v njej delček izvajalca. Tukaj je kar precej tebe. Ja, sem avtorica tako glasbe kot besedila, pod aranžman se podpiše Nejša. Ja, pri 12 letih sem začela tudi nekako eksperimentirati s pisanjem pesmi in o tem sem nadaljevala in ja, pesem Valovim pa je definitivno zelo osebna in zelo točno ponazarja moje zadnje leto, ki je bilo izjemno transformativno. Iz ogromno enih stvari se je zgodilo, hkrati pa se je potovanje te pesmi začelo konec avgusta lani v morju dobesedno, kjer sem sedela na boji, srkala zadnje morske baterije v svoje telo za celo leto naprej in kar naenkrat mi je dobesedno prišla v glavo ideja za refren, za besedilo in za glasbo. Nekakrat sem si to zapela tam, ležeča, valujoča na boji, potem pa ugotovim, da to pa ima nek potencial, to je pa treba posneti, a ne? Mislim, hitro odplavam na plažo. Ampak filmsko res. Iz boje na plažo in hitro napisati besem. Pa še kaj na bojah ponavad ne smeš sedeti, a ne? Ampak jaz sem se tam, jaz sem sedela, ima eno zelo dobro na boji sedeti, ker ti ni treba plavati, lahko se mes malo spočiješ. In odplavam na plažo, hitro si obrišam roke z brisačo, pa snamem na telefon. Ja, že takrat kot refren, se boste slišali potem refren, je zelo tak, ne samo za mene, ampak se mi zdi, da se lahko kar vsi poistovetijo z njim, oziroma da ima neko tako sporočilo življenja za valovanje oziroma se prepustiti toliko življenja. In potem pa sem to postopoma razvijala, povezala z nekimi prelomnicami v svojem življenju, z zelo boleče končanim razmerjem in potem še z vrtincem ogromnih enih sprememb, osebnostnih in kariernih in kje sem bila, v Sloveniji ali kje sem bila, kako iti naprej, v kjero smer. Tako da ta pesem mi je definitivno še zdaj smernica nekako za naprej in mi je kot neko taka, ne afirmacija, ampak kot neko tako res vodilo za naprej, kot da me na nek način tudi verjetno pomiri oziroma mi pokaže smer za naprej, da moram samo valovati s tokom življenja naprej in temu slediti. In se pravi, če bi to bil film, bi spodaj pisalo po resničnih dogodkih, ne? O ja, 100%. Ampak je super to, da tam, kjer vesolje zapre vrata, odpre ponavadi tudi druga, tako da je super, da nas kdaj potisne v kot, ker drugače določenih mogoče potez sami niti ne bi naredili. Tako da je super, da se zgodijo določene stvari v življenju, vedno z namenom. Se strinjam. Mislim, to ves čas govorim, da se res čisto vse zgodi z namenom, tudi če ne vem kaj. Na koncu vedno za nekaj dober. Mm-hmm. Gremo valovati? Ja, jaz sem za. Ok. No, valovim. Valovim, valovim. Valovim, valovim. Mislila sem, da sem morju pravih mi valov. Mislila sem, da bom zmogla plavati ob tebi. Spet v morju se predajam lastnim utežim. Le zakaj bi šla naprej? Ljubezen moja, plavaš v skalah večnih si težav. A ja želim si oceana, nočem več nazaj. Mesečina me previva, vodi me naprej. Kaj pa zdaj, naj bom brez mej. Valovim, valovim, da svojo srečo dobim. Valovim, valovim, vse življenje valovim. Valovim, valovim,
Svobodo s tem jaz dobim. Valovim, valovim, vse življenje se budi. Da je le praznina, ker odplaval si. Srce je zdaj kot stara glina, poka od bolečin. Ne bom več si jaz dovolila tvojih opeklin, ker našla sem svoj tok življenja, našla svojo moč. Nočem, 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 nočem več domov, ker tam me čaka, čaka, čaka tvoj okol. Nočem, nočem, nočem več tvojih topkov, ker sama zdaj jaz plavam. Valovim, valovim, da svojo srečo dobim. Valovim, valovim, vse življenje valovim. Valovim, valovim, svobodo s tem jaz dobim. Valovim, valovim, vse življenje se budi. Valovim zdaj, valovim jaz, valovim se ne bojim. Valovim jaz, valovim, valovim se prepustim. Valovim zdaj, valovim jaz, valovim se ne mudim. Valovim zdaj, valovim, valovim spet zaživim. Zdaj valovim in se zbudim. Oh, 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 valovim, valovim. Lepo. Bravo, Alja. Alja Luisi, valovim, naš hit tedna, izredno lepo. Navdušena publika, ja. Si slišala? Ja. Velik aplavz. Hvala lepo. Romeo, sem razmišljala o tem, kako je lepa ta asociacija z valom, ki pride in gre in zabriše stvari. Torej, ja, ne? Tudi sam sem razmišljala o tem, kaj valovim, valovim in v bistvu, če se človek poigra z besedo, skoraj da lahko sliši val lovim. Lovim. Ne? A, res in je. Ja. Tudi to zelo lepo, ker dejansko s pesmijo in s tem, kar Alja poje, je ta lov za tem valom, ki ga zdaj želim novega. In ne? Je skladno s tem, kar je ona pela. Fascinantno, nikoli se nisem zamislila na tem. Hvala, ja, za to sporočilo. Naš Romeo je zelo, zelo globok. Alja, jaz sem videla tukaj en tvoj citat, ki se mi je zdaj zelo zanimiv. Na koncu smo vsi le ljudje in ni nič hudega, če smo včasih čisto na dnu. Takole si povedala v enem intervjuju, pa bi te rada vprašala, kaj pa Alja Luisi, ko je na dnu, kaj naredi? Alja Luisi, ko je na dnu, se zaveda, da je to samo trenutna faza, ki bo šla, si da prostor tem občutkom, da pridejo, jih sprejme z vso ljubeznjo, ki premore in potem, odkudar so prišli, kar naenkrat, bojo kar naenkrat odšli, tako tudi je. Kar naenkrat jih pol več ni. Ali pa se nekaj že vmes, ne vem, skuha, pa pol grejo. Da bi bila jaz tako modra pri tvojih letih, mislim, da bi bilo moje življenje povsem drugačno, res. Tako da prav čestitam. Zelo lepo te poslušati in te tvoje globoke misli. Ne bom rekla, da jih človek ne bi pričakoval, ampak dejansko si zelo, zelo mlada, ne moreš imeti prav eno morje izkušenj za tabo, pa vendar zdi se mi, da je življenje v tvoji glavi zelo, zelo jasno, kar je pomembno. Hvala, ja, se mi zdi, da se je vse začel z mojo samostojno potjo v Londonu pri 19-ih, ko sem se tja preselila v bistvu brez nekega finančnega zaledja staršev, brez kakršnekoli pomoči in sem se dejansko tam zgradila življenje iz nič.
Čez ogromne enih stvari sem šla, čez ogromno domotože na začetku, sivine, oblačnosti, kako naprej. In, ampak naprej me je pa ves čas nekako po domače povedano gnalo v bistvu to, da sem želela tam ostati. V bistvu dolga zgodba je za tem, kako sem sploh pristala v Londonu, ampak... Moje naslednje vprašanje je bilo, zakaj London, tako da če želiš. Okay. V bistvu... Kakor smo že prej rekli, nič se ne zgodi slučajno, vse se zgodi z namenom. Jaz sem po končani poljanski gimnaziji bila sprejeta na Ameriško akademijo dramskih umetnosti. Že takrat sem vedela, da si želim študirati tudi igro. Ves čas me je pa res nekako prav gnalo v tujino. Želela sem si novih izkušenj, novih ljudi. Pa ne, da se mi je Slovenija zdela premajhna ali pa da tam ne morem, ampak želela sem si še več te širine, želela sem poleteti. Mislim, to me je res... preplavilo in temu sem sledila in potem pa, ko sem gotovila, da na to akademijo ne bom mogla iti, ker je bila zelo predraga, pa me je pot zapeljala v London, kjer sem rekla, da bom nekaj mesecev malo videla. Zelo me je v bistvu privlačil tudi zato, ker je angliško govoreč, pa že med sprejemnimi izpiti, ki so bili sicer v Londonu, sem se zaljubila v to mesto in zelo mi je všeč tam ta multikulturnost, življenje, cel svet v enem ogromnem mestu. In, ja, in potem sem se rekla, v bistvu na začetku je bilo to samo za nekaj mesecev, potem pa so se stvari obrnile tako, da sem prišla do spoznanja, da na to akademijo žal ne bo šlo, da toliko pa toliko, da ampak, vem, koliko jurjev. Ali je Amerika, potem Moskva. Kako smo potem pristala v Moskvi? Ja. Ti veš, midva sva pa šla najdlje do Umaga, drugače. Ja, ne, zato ne. In iz angliško govorečega, potem rusko, potem ponjemaješ po ruski? Ja, vse sem imela v ruščini. Evo, noro. No. Ja, sem res. Mene tudi to zelo fascinira, ker tudi, ko je rekla pri 19 letih, veš, kako si to mlad in da pustiš familijo, pustiš prijatelje, pustiš varno okolje in kar greš. In si v nekem mestu, ker London je res za vse umetnike, zdi se mi, da odličen kompromis v smislu svetovne prestolnice, ker je dejansko vse. Ampak je iz tega vidika tudi nevaren in ta občutek samote je lahko tako močen, da ti ne moreš potem ustvarjati, ker si v bistvu že žalosten pa v depresiji. Si se soočala tudi s tem, prej si omenila domotožje. Torej ta mogoče samota, ki nastane takrat, ko si v nekem okolju, ki ga ne poznaš, pa ne poznaš ljudi tam. Ja, v bistvu to brezskrbno življenje 19-letnice, ki, ali oziroma neko še pogimnazijsko obdobje. Ti si ga preskočila v bistvu, ne, v bistvu sem ga je tam, v bistvu tam kar dolgo ni obstajalo, ker sem ga mogla postaviti na stranski tir, da sem lahko preživela, da sem delala celo vrsto drugih del. Hkrati pa, v bistvu, kaj mi je rešilo, da sem takrat še bolj ukrepila nekako meditiranje oziroma stik seboj, oziroma meditacije. Takrat sem začela zjutraj in zvečer res intenzivno, vsaj 10 minut, kaj pomeditirati in to vem še zdaj to prakticiram in zdaj ne moram začeti dneva brez neke meditacije, ker pač nisem jaz, ker se ne postavim v svojo energijo, ker nekako se ne prizemlim v to življenje in v svojo nekako poslanstvo oziroma tukaj in zdaj, kjer se v bistvu vse dogaja ves čas, a ne? In če ne bi tega takrat ukrepila, bi definitivno zapadla v kakšne hude zadeve. Hkrati pa tudi po drugi strani pa si nisem mogla dovoliti zapadati v neke zelo težke zadeve, ker v bistvu nisem imela tam nobenega in sem bila v bistvu sama seboj. In sem se rekla pač, ali tole sfuraš, ali pa se lahko vrneš v Ljubljano doma, pa vržeš puško v koruzo. In si tam, pa, kjer si bila. Ja, ne? Ja. Romeo, meditiraš? Ja. No, zanimivo. To je ena tema, ki se jo moreva dotakniti mi dva enkrat. Tudi lahko. V sklopu naših oddaj, ker se mi zdi, da je to ključno, to, kar je ona povedala, ta stik sabo. Ne? Ker se danes zelo, zelo veliko ukvarjamo z vsem tem, kar se dogaja okoli nas in ta svet, ki je poln šundra in poln zvokov in zelo, zelo moteč in zelo malo se pa ukvarjamo s tem, kar se dogaja v našem srcu, v duši, to, kar mi smo v svojem bistvu. Tako. In da je Alja Eloisi to tako mlada tako razumela in prakticira in vse je res ena taka berlina. No, se popolnoma strinjam z njo in jo razumem.
Boš kaj vprašal? Bom. bom, seveda bom. Alja, sicer jaz sem hotel zaiti, ker smo šli za to, pa nisem hotel razbijati mogoče še te teme. Jaz sem hotel zaiti spet nazaj mogoče v igralstvo, ker je tudi ta svet tebi blizu. Meni blizu in meni bliže. In sem hotel še vprašati, zdaj, govorili sta o filmu Barbie. Ne? Seveda, film podira rekorde in vse in tako, ne? Ampak vseeno pa gre za mogoče neko vsebino, ki ni zdaj takšne globinske razsežnosti glede teme, ki smo se pogovarjali pred minutko nazaj, čeprav Lorela zdaj že bo ugovarjala. Zato, ker so ene stvari v tem filmu, ko, bom rekla, dvignejo tako kolektivna vprašanja, kar se tiče moških in žensk, ampak pustimo se, zdaj to. A veš, da je veliko parov šlo na razen po tem filmu? Res? Ja, zato ker se dogajajo določene stvari med Kenom in Barbie v filmu, ko so potem ti pari v realnem življenju očitno otvorili, mislim, odprli te teme in začeli neko debato in je bilo tudi veliko kreganja. Tako da ta film ni tako površinski, kot se zdi. Še malo pa me boste prepričali, da bom šel pogledati film. Uro za oblečen. A ga še nisi pa potem? Ne še. Jaz sem ga že dvakrat. A res? Še enkrat za me. Jaz se zelo rela čist strinjam, to sploh ni površinski film. Jaz sem mnenja, da je večplasten in izjemno globok in ogromno enih tematik sedanjega sveta in tudi prejšnjih obdobij se dotakne. Ne, seveda se absolutno strinjam, pa da ne bi, absolutno ne želim degradirati vajno navdušenje nad filmom. Bogi, Romeo, že potizo. Ampak je pa včasih mogoče tudi, zdaj bom zelo, zelo prilil olje na ogen, potem pa zbežal iz studija, ampak se mi zdi, da je mogoče zanimivo, pravi ta ja, da je veliko takšnih stvari danes v svetu, ja, mogoče se potem vprašam, kje smo kot družba, če ne, imamo takšne stvari. Ampak, če gremo mimo tega, hočem reči, da tudi sam film in sama produkcija je to vzela v sebi v prid, zelo pametno, in je skozi to mogoče tudi neko površinskost, roza, obarvanost, promovira svoj film in zelo uspešno. In kot že rečeno, film podira rekorde in mislim, da je celo že zelo blizu 10. mesta največjih zaslužkarjev v zgodovini filma. Kaj hočem reči to, da ker si ravno sodelovala pri tem filmu, bi hotel tudi tebe vprašati, zelo podobno vprašanje, kot so vprašali glavna igralca, ki sta igrala Kena in Barbie, če je to mogoče njuna najbolj neumna vloga, kar sta jih morala odigrati v svoji karieri. In sta oba dva rekla, da ne, da pravzaprav ne, da gre za zelo zanimivi vlogi, bodi si Ken, bodi si Barbie. In sta potem vseeno povedala, da ona je morala biti v nekšni nadaljevanki kot oblečena v nek kostum cigarete in da je to bila njena najbolj neumna vloga. Jaz sem pa videla ta intervju. In na to sem želel potem tudi tebe vprašati, kaj pa mogoče ti, imaš tudi ti kakšno, igralci imamo, ne, včasih kakšno tako izkušnjo, ko moraš kakšno vlogo odigrati, pa ti ni ravno, ne, pa si misliš, kaj moram zdaj to narediti, ne. A je kakšna taka vloga, mogoče, ki si že naletela na njo, ki bi najrajši rekla ne, pa je mogoče tisti bančni račun rekel, ja, vzami. Se mi zdi, da za te večje produkcije niti ne, so pa bile kakšne manjše produkcije, definitivno se spomnim v Londonu, nek študentski film, ki pa sicer zelo dobro plačal, za neko londonsko to filmsko šolo, ampak so bile tudi zelo absurdne stvari, neka japonska tematika z nekimi metulji in smrtjo. To so ti si filmi, veš, ko pogledaš od začetka do konca in ne veš, če si tako. Ampak tako da mogoče to zdaj le prvo, kar mi pade na pamet. Ne pa od večjih produkcij, pa se mi zdi, da zaenkrat, mi pa tudi zdaj noč na pamet ne pade, no. Še. Alja, imaš kakšnega vzornika? Nekdo, ki ti je še posebej všeč ali v svetu, ne vem, filma, v svetu glasbe, lahko je igralka, lahko je, ne vem, karkoli že. Sveto duhovnosti? Ja, tudi. To je zelo zanimivo, ker se mi za te nekak ideali oziroma vzorniki se kar spreminjajo. Recimo, Aha. Če bi me vprašal to v najstniških letih, takrat smo vsi imeli neke ideale pa vzornike, pa moja bila Emma Watson, ker sem bila zaljubljena v Harry Potter in tako naprej. Zdaj trenutno se moram prav malo poglobiti. Sama sebi? Ja, ne, mislim. Ne, definitivno imam ideale in vzornike oziroma ljudi, ki jih zelo spoštujem, mogoče tudi z tega vidika Margo Robi po tej izkušnji, ko sem delala z njo. Sem nekako na njo začela gledati čisto drugače kot na igralko, ker sem videla tudi njen način dela, koliko je prijazna, koliko je prizemljena, koliko v bistvu odlično opravlja svoje delo,
Pa potem sem še ful njenih intervjuv pogledala, tudi o njeni igralski tehniki, kako kaj dela. In, mimo grede, ona je tudi producentka tega vem, filma. Vem, ja. Svojim možem, ja. Tako da mogoče iz tega vidika, mogoče trenutno zdaj lahko rečem kar Margo Robi. Iz duhovnega sveta, ja ne vem. Ne, se je bila samo mogoče rečne. kot namik, ja, mogoče ja, samo ja, kot ja. Namik, če bi mogoče, ker se ravno... Zdaj nahajaš v tej lepi fazi te neke transformacije. Se verjetno se celo življenje, ne? Oziroma ja, morali bi se, ne? Ja, celo življenje, ja. Ampak... Veš, kaj je ta beseda vzornik? Mogoče v sebi ima eno tako malo negativno noto, v smislu, jaz bi hotla biti, kot je ta človek. Ne, ja. Ker jaz sem edinstvena takšna, kot sem, tako. Ampak ta mi je všeč in ona je zelo lepo besedo uporabila in rekla, spoštujem, spoštujem njeno delo, mi je všeč. Ne? Tako. Tako da je to mogoče tukaj ta razlika. Ti imaš kakšnega vzornika? Imam. Res? Kdo pa je to? Se bo slišalo zelo patetično, ampak v zadnjem času, čisto zares, oče in mama, vedno bolj. A veš, da jaz sem hotla reči mama? Zato, ker v bistvu tudi sem isto tako navezana na oba starša, ampak če pomislim tako kot žensko, pa ravno včeraj, ko sem bila z njima na kosilu, ta lepa ženska energija, ki te vodi skozi življenje in odpira vrata in zapira vrata in moja mama tudi pravi, vedno sledi svojim sanjam. Tako ja, ker zanimivo je to, kako včasih obtožujemo naše starše v mladosti zaradi nekih stvari, zaradi nekih dogodkov, potem pa, ko si očitno res s temi drugimi življenjskimi izkušnjami, ko greš naprej, ko dejansko vidiš, zakaj sta tako naredila in ko pa vidiš veš, celostno Romeo, zgodbo, tudi ko potem ti pa drugače. Postaneš starš ja. In vidiš, kako je to pravzaprav težko in kakšna je to vloga v življenju, se ti odprejo čisto druge čakre, pravim jaz. Ali vse to te še čaka? Tako da, ja. Ne? Ja, ne, ampak jaz definitivno tudi spoštujem svoje starša, tako da ampak se mi zdi, ja, kot ozornik, definitivno po nekih zadevah. Ja, se mi zdi pa mogoče v mojih letih, pa poskušam narediti kakšne stvari, da jih ne naredim isto kot vseh moji starši. Seveda. Da ne grem, čeprav to enih stvari je že v našem DNK-ju, tudi vedensko in tako naprej. Seveda. Glede odločitev, tako da ravno to sem delamo. Ja, to sem hotel reči, ker ravno v momentu, ko razmišljaš, ne, da jaz pa ne bom kot moj oče, definitivno nikoli ne bom tako, kot je bi moj oče in to, ko razmišljaš, zraven se opazuješ in se opaziš, da to razmišljaš v isti pozi in v isti postavi, kot to počne tvoj oče, ne, in potem se opaziš in daš hitro roko stran. Ne, ne bom na roke sem gor, ker moj oče daj roko sem gor. Da to so ja, vzorci del naš. To ja, je ta ja, prtljaga, ja. Veš, ko se tako. Rodiš. Pravijo, ja. Da nisi ravno brez vsega, ampak dobiš že eno tako lepo prtljago, eno valigeto, vzami to imaš in pojdi. Pa za celo življenje. Za razpakirati. Lepa istočnica prtljaga. Kaj si, Alja, še prinesla v svoji prtljagi glasbe, ker bomo danes slišali, se pravi, eno pesem smo že slišali, dve še bomo, katera bo druga? Druga bo Dvignem krila, ki pa je bila izdana lanskega septembra. Avtorica glasbe je Nejša, avtorica besedila sem sama. Je pa z Nejšo rada sodeluješ? Očitno. Zelo, zelo. Ja. V bistvu to je prva pesem, ki smo skupaj ustvarili. Poslali smo jo tudi na nekaj razpisov, ni šlo čez, potem pa smo se odločili, da je za izdat in to je bila v bistvu moja prva pesem, ki je bila tudi izdana slovensko založba Dallas Records. Od tam naprej pa z njimi sodelujem za svoje slovenske pesmi. Tako da Dvignem krila, ja. Evo, beseda je tvoja, izvoli. Tu sem sama spet, ne najdem več poti, ne nazaj, ne naprej, ne po bližnici, ki je tista pot, ki je tista moč, ki vodila življenje, je moje nekoč. Domov v srce, hočem nazaj v srce, a hoditi želim si svobodno naprej, ki je tista pot, ki je tista moč, ki vodila življenje, je moje nekoč. Ker jaz dvignem krila s teboj, postanem ptica s teboj. Dvigni krila z menoj, nikoli proč od tu, nikoli proč od tu. Jaz dvignem krila s teboj, postanem ptica s teboj. Dvigni krila z menoj, nikoli proč od tu.
Zdaj grem le naprej z ognjem v očih, pred seboj vidim luč, ki me vodi tja, kamor vse srčne ptice tako rade zahajajo. Tu te najdem spet in odprem srce, odvržam oklep, ki me ščitil je, svojo pot si obljubim, najti vsaki temi. Ker jaz dvignem krila s teboj, postanem ptica s teboj, dvigni krila z menoj, nikoli proč od tu, nikoli proč od tu. Jaz dvignem krila s teboj, postanem ptica s teboj, dvigni krila z menoj, nikoli proč od tu. Postanem ptica s teboj, dvigni krila z menoj, nikoli proč od tu, nikoli proč od tu. Ja, je kar težko začeti, ali kaj ne rečem? Ja, Tako ti pustijo sledite tvoje pesmi, veš, ko jih poslušaš, pa to besedilo, pa vse tisto, kar sodi zraven, moram reči, da se dotakne nekih notranjih strun in je to zelo lepo. Res je. Se strinjam, mogoče so poslušalci prikrajšani še za eno stvar, ampak to je pač radio in sicer za vizualnost. Všeč mi je tudi tvoja predanost. Ja, in predanost sami poeziji, ker se mi zdi, da v tistem trenutku pozabiš, da si Alja v pozitivnem smislu. Pa tudi, da je tukaj z nami, ona je sama po mojem, nekje tako, pa poje. V tistem trenutku, verjetno. Ne? In lepo, zelo lepo, zelo lepo. Hvala, res mi veliko pomeni, hvala. Alja, zato te bom vprašal kar to vprašanje, ker se mi zdi, da, ker mogoče se vprašanje zdi banalno, smešno, pa ni željeno, da je tako. Če bi imela super moč, katero bi izbrala in zakaj? Kaj bi z njo počela? Jaz živim zase, imam odgovor. Povej, ta čas, da Alja razmisli. Jaz bi letela. Bi letela, zakaj? Ja. Kaj bi s tem naredila? Veliko krat v sanjah, v mladih letih, sicer ko sem bila punčka, sem sanjala, da sem letela in ta občutek svobode in da gleda stvari iz druge perspektive. Kar se mi zdi, da je v življenju vedno zelo pomembno, da sploh takrat, ko zabredeš v neke težave, da si vzameš to pravico, da gledaš na situacijo iz druge perspektive. Ker ta situacija dobi potem čisto drugačno noto in drugačno težo. In ko si visoko, visoko ko ptič, stvari so drugačne in zato bi rada letela. Wow, ok. Jaz pa po moje, da bi imela eno čarobno palčko. Ja. In ko bi dosegla, da ne bi bilo tako samoumevno, da ko s to čarobno palčko zamahnem, da se vse izpolni, ampak recimo, da imam eno željo na mesec, recimo, in ki mi jo ta čarobna palčka izpolni. Ja, tudi to ni slabo, priznam. ampak pravilo bi moralo biti tako, da s to palčko ne moreš izpolniti želje sebi. Prav? V redu? Še vedno? Ja. Ne? Aha. Super. Kaj pa, če bi šla na samotni otok? Kaj? Kaj bi vzela sabo? Kaj bi vzela stvari, sabo? Če bi lahko vzela tri stvari samo sabo. Ti imaš pa vprašanja, taka ta prava. Ja. Kaj bi pa vzela sabo? Ja. Vzela bi s seboj, ja, tist gorilnik, a ne? Za pač, ja. Z hrano se pogori, tako ja. Se to spomnik imenuje. Ampak, ja, štedilnič, ja, mini, ja, un, ja, kaj ja. Lahko v...
potem tole spalno vrečo. Ja. Pa plastinko. Ha, ti, ampak se, zelo... Ampak, veš kaj, se vidi, da je zelo mlada šla od doma, ker je zelo preživetveni modus pride v plano. Ne. Aha, kako moram preživeti? Gorilnik rabim, spati moram, pa pit moram. Aha, okay. Veš kaj bi jaz vzela? Jaz bi vzela knjigo, parfum, pak čeho in to kaj bi ti vzela? A ja, ljudi Romeo? Tudi lahko. Ja, ja, aha, no, okay. Kaj bi ti vzel, Romeo? Jaz bi vzel sabo, a veš, da ne vem, verjetno, kot praviš ti, se bom zgovoril na dva otroka, tako da to sta... Že dve stvari. Ne, ja. In za tretjo bi, ne vem, samega sebe. Ne vem, kaj bi vzel sabo. Res ne vem. Vem, da je zelo nepošteno, da sem jaz to spraševal, ne? Ampak mogoče ravno zaradi tega sprašujem druge ljudi, da si naberem en list. Tako. Verjetno bi na samotnem otoku na začetku blazno trpel. Kasneje pa mislim, da bi zelo užival, ko pa bi se končno vem, sprostil trpel, to se tega. Ti samo zdi. Jaz te prav vidim. Kaj pa sprej proti komarjem, to smo popovedali. Evo, še to pa nujno, ne. To pa brez tega pa sploh ne gre. Kaj pa če je kašen klop ali kaj tako? Ja. Alje Luisi je danes najina gostja, res čudovita ženska, zelo, zelo zanimiva. Jaz bi te pa rada vprašala, kje se vidiš čez nekaj let, oziroma če si že razmišljala o neki svoji bodočnosti, ki je lahko zelo, zelo blizu ali pa daleč, kakšne so tvoje želje v tem smislu, kaj bi rada ustvarjala v Sloveniji, v tujini, bi rada bila še igralka, pevka, kako se ti vidiš čez nekaj let? Definitivno, kar mi je najbolj pomemben, pa v bistvu tudi ne vem, kako se bo to izpolnilo, mi je to, da sem karierno popolnoma v igralskih glasbenih tekstopisevskih vodah tekstopistva, evo. In da v bistvu, da mi vsak projekt predstavi nek nov izziv, ki me tudi izpolni. Definitivno pa, da zdaj ne morem reči, ja, da zmagam na Emi ali pa ne vem, da dobim glavno vlogo v naslednjem filmu Grete Gerwig. To se mi zdi, takih ciljev se jaz nikoli ne postavljam, zato ker se mi zdi, da se nikoli ne bojo nekako izpolnili. To mora biti posledica, vedno, ne? Vedno pa, kar pa tudi že iz lastnih izkušenj, ko pa sem se jaz postavila nekako širšo sliko, kaj si želim, pa hvala že vnaprej za to in to, se je to vedno izpolnilo. Tako da na vprašanje v bistvu samo še naprej delati, še naprej še več in še naprej deliti svetom to, kar želim deliti svetom, pa naj si bo to v igralskih vlogah, naj si bo to skozi moje pesmi, v bistvu biti tu za svet in predajati svojo umetnost čez sebe. To ustvarjanje je tebi izredno pomembno, to se čuti, ne? Se pravi, da daš nekaj, kar imaš v sebi, ker imaš dejansko veliko tudi drugim, da to deliš svetom. Ja, raki, a ne? Ja, raki ustvarjalci, res je. Res Alja, je. Hvala. Kaj? A ja. Hvala, da si prišla. Jaz mislim, da to ne. Hvala za vse in vas, seveda, vse to zaobjema tudi to, da si prišla, ker če ne bi prišla, vsega tega ne bi bilo. Tako? Hvala. Tako da hvala, res, da si prišla, da si sabo imela kitarista. Kitarista, ki je Bogi zdaj tako pridno poslušal, ja. Tiho tam svojo kitaro, ampak njemu je fajn. Tako. Mislim, da imamo še eno pesem za konec. Tako, kaj, ne? Čisto za konec nam bo Alja zapela še eno pesem. Ja, hvala tudi vam, drage poslušalke, dragi poslušalci, mi se bomo počasi kar poslovili od vas, ker ura že priganja. Ob 10:00 bodo potem na vrsti poročila, po poročilih pa seveda še oddaja Zagoreli, zelo poletna oddaja, ki jo vodita Jasmina Gruden in Ilija Ota. Ja, torej, hvala, zelo zanimiv pogovor. Eno prošnjo še imam, Alja, če lahko. Lahko ti namesto naju Zlorelo na koncu samo se zahvališ našim poslušalcem in jim zaželiš lep dan, predno zapoješ pesem, ampak v arabskem jeziku. Lahko? Če bo šlo. Da, sem se hotla še vama zahvaliti za povabilo in za res prekrasno jutro. Hvala tebi. Kaj moram že reči? Lep dan. Ja, lep dan pa hvala. Hvala in lep dan. Šukran, džazilen, naprej biš tkun ljum Bnin Bezef. To si zihar še kaj zraven dodala, to ni bilo samo to, se mi je zdelo dolgo, ampak super. Bomo dešifrirali. Ja. Alja, hvala. Hvala še enkrat hvala in pa tebi, evo, res. Še zadnjič, Alja. Ja, zadnja pesem pa je z naslovom Stay With Me, je pa angleška pesem.
ki je bila izdana na mojem prvem EP-ju, My Love, je pa posvečena moje babici. I know you're here, I know you're there, I know you see me, I know you hear me, I know you're safe, I know you're safe, and I know you see me. To forget all the pain and the sorrow of not being next to you, and I try to forgive all the life circumstances of holding me back from you. Stay with me, stay with me. I will make your dream.